Dragi mladi in mladi po srcu, danes je torek prvega adventnega tedna in naslov današnjega branja je Veselje do glasbe. Franc je imel še eno veliko veselje. To je bilo veselje do glasbe, ki ga je spremljalo vse življenje. Kaj ga ne bi imel, ko pa je bil njegov oče muzikant? Oče je igral brač, doma pa so imeli še bisernico in bugarjo. Rekli boste, to so pa res eni čudni inštrumenti. Ja, no, vsi ti trije inštrumenti so zelo podobni kitari. Zato ne preseneča, da je bila kitara njegova zvesta spremljevalka vse življenje. A na začetku ni bilo tako enostavno, saj je oče menil, da inštrumenti niso za otroke in Franciju, kakor tudi Anici, ni dovolil igrati. A ker sta bila prebrisana, sta očetove inštrumente na skrivaj vzela v roke in pričela vaditi. In ko je oče enkrat slišal, kako sta lepo in celo dvoglasno zaigrala Na planinca sončece sije, je ne lepo pustil, ampak jo je kar sam začel učiti igranja. Franci je glasbo zelo hitro napredoval. Imel je izjemen posluh in zelo lep glas. Kmalu je postal član župnijskega otroškega pevskega zbora, s katerim je prepeval po bližnjih župnijah in razveseljeval ljudi. Čez dolga leta, ko je že postal pater Miha, je povedal, da so bili to začetki njegovega misijonskega poslanstva, o katerem pa takrat seveda niti sanjal ni. To pristno in široko otroško doživljanje veselja ob petju je bilo tisto nekaj, neka velika sila, ki ga je gnala v njegovih odločitvah in pri njegovem delu. Ta želja, da je hodil po svetu, igral in prepeval, je verjetno izhajala še iz tistih časov od Ateka in otroškega zbora. Današnja naloga, dragi moji, Franci je vedno poslušal in ubogal svoje starše. Ob prepovedi igranja na inštrumente pa očeta ni poslušal, saj mu je glasba resnično veliko pomenila. Vse življenje ga je spremljala in na lep način je dosegal, da je oče spremenil svoje mnenje. Zato vedno poslušaj svoje srce. Ste ga že kdaj poslušali? Prisluhnite mu. Vedno vam bo povedalo prav. Z Bogom do jutri.